Prtljažniku novem vozilu Espace je izredno prostoren. Pri izvedenki s petimi sedeži je prostornina pod zložljivo polico prostore za prtljago še večja in sicer meri 660 kubičnih decimetrov. Če želite zložiti polico prostoru za prtljago, rahlo potegnite za ročaj, da jo sprostite. Na to jo med zvijanjem z roko pospremite do končnega položaja. Če želite odstraniti polico prostora za prtljago, jo obrnite, tako da se pritrdišča sprostijo. Če želite polico prostora za prtljago namestiti nazaj, jo namestite na pritrdišča ter jo iz zloženega položaja razvijte tako, da jo potegnete za ročaj. Polico prostora za prtljago lahko prtljažnik namestite tako, da uporabite posebne namenske samopritrdilne pasove.